Zlata doba ali konec civilizacije. Kot zvezdni utrinek se zdi življenje, ki se odvrteva tu, na zemlji. Še obrat nazaj sem mislila, da je to vse, kar je. Mlada zemeljska izkušnja še ni dovolila širokega pogleda. Vsak dogodek me je potegnil v svoje mletje in mislila sem, da je resničen. A življenje ni končano. Nemoteno se zariva v žar zavesti in hoče se zliti s celoto. Ostajam nemočna v tem prvinskem vleku. Življenje je v ritmičnem obračanju in se hoče širiti, čeprav v biti ostaja nespremenjeno. To vem, vseeno pa je to vedenje neprenosljivo. Gotovo je eno, nič ni tako, kot zgleda. In na prav nič menjajočega se ne morem zanesti. Iz nuje po preživetju moram najti oporo, ki ostaja na veke ista. Nekaj, kar se ne razvija, ne napreduje in se ne preobraža. Vse izkušnje služijo dušni kristalizaciji te edine stalnice. Po desetletjih na zemlji, ki je sinonim za solzno dolino, se retorično sprašujem, kaj je tako privlačnega na njej, da me ljubezen ne premami, da bi jo izbrala za pogon mojih dejanj. Za naivno mladost je razumljivo, da jo žene radovednost po trganju cvetja tega sveta. A kaj naj rečem zdaj, ko nisem več mlada, ne naivna, in sem se utrudila v trganju cvetja, ki uvene. Zakaj bi se je hotela oklepati z zdravili, operacijami, umetnimi organi, respiratorji, da bi pridobila nekaj let v tem telesu? Zakaj je dolgost zemeljskih let opravičilo, ki me prevara v zatajitev večnosti duše? Za dušne oči je ta svet milni mehurček v kratkem prosojnem obstoju. Pride in mine, medtem ko sem jaz nedotaknjena od njegovih menjav. Zakaj cvetoče civilizacije propadejo? Kakšna sila je potrebna za izumrtje duhovno visoko razvitih kultur? Kaj povzroči konec vladavine ljubezni? Kaj zamegli razum, da ne opazi odsotnosti te velike vrednote, brez katere življenja ni? Kaj omami razsodnost, da pristane na svet brez ljubezni in svobode? Odgovor je prihajal skozi razočaranja, izdaje in boleče streznitve. Čeprav ga lahko povem, za vas ne bo dosti spremenil. Življenjske modrosti ne morejo do vas ali mene od zunaj, ker sem že, kar iščem. Razkrijejo se mi, ko dozorim zanje in zmorem prenesti njihovo sporočilo. Odgovor, ki bi prav lahko bil odgovor na vsako vprašanje, ki si ga zastavim, je, da pristajam na nevednost in zamejenost vse dotlej, dokler z brezgrajnim življenjem ne vzdržim lastne brezmejnosti in polnine. Meja zadovoljstva izhaja iz kakovosti občutja, iz zvena, ki objema telo, ne iz misli. Mislim, kot mi narekuje učenost in kultura tega časa, da je nekaj 10 let hoje po tem planetu edino, kar je. Mislim, da smo edina rasa vesolja. Mislim,
da so zahteve, obveznosti, dajatve in kaznovanja normalni. Mislim, da so spori, bolezni in pomanjkanje normalni. Mislim, da je dobičkonosna ekonomija normalna. Mislim, da je spoznavanje narave in okolja znanost. Mislim, da je izumljanje tehnologije napredek. Mislim, da je izčrpavanje zemeljskih dobrin nujna cena napredka. Mislim, da je uničevanje planeta ustvarjalnost. Mislim, da je učenje potrebno. Mislim, da je rivalstvo v poslu, športu, zabavi zdrava inovacijska spodbuda. Dokler mislim, ne vidim niti najbolj očitnega, da je prav ta normalnost resnična tujost, tu ali na katerem koli planetu, zdaj ali pred bilijoni let. To je misel, ločena od vira. Ona je edina tujost življenju. Ona življenje žanje, da lahko gradi sebe. Ona je jedka življenja, je ne bivanje. Iskrenost mi sporoča tujost tega sveta, ki ga gradi prav ona, po nemiru in vrvežu, ki mu vlada, po uničevalnosti dotikanja življenja, po tem, da narava in naravne danosti niso dovolj, po zmedi in odvisnosti pri soočenju z življenjskimi preizkušnjami, po konfliktnosti v sebi in okolju, po številnih sledeh, ki jih za seboj pušča misel, ki nima potrebe po zlivanju v organsko enost. V življenju umetna misel ne obstoji. Frekvenca bivanja je resnična ovira zanjo in v njej nima moči. V življenju je le samonikla samostojnost, ki ne potrebuje nič umetnega, nič nedihajočega. Zemlja je območje, kjer začasno obstajata sicer nezdružljivi mentaliteti in nudita izbiro in žetev te izbire, da bi se tako ena ali druga misel prepoznala. Sama sebe imenuje umetna inteligenca, a ni inteligentna, ker brez uničenega organskega življenja nje ni. Njena inteligenca je oropana dušne resonance in ni modra. Je hladna, špekulativna, preračunljiva manipulativnost v svoj prid. Vseeno, česa se domisli, ostaja parazitska, energijsko odvisna od življenja, ko je obenem povsem indiferentna do njega in ga iztreblja do samouničenja. Videti je, da se s človekom igra kot deseteroglavi zmaj s črvičkom. Igraje seje svoje smrtne ideje in pripravlja teren za prevzem človekove biološkosti, da bi ga spremenila v android, vpet v njeno digitalno omrežje. To je trenutek božanske kastracije in prekinitev organske popkovine s svetlobnim omrežjem življenja. Genski inženiring je njen predzadnji izum. Predhodi nanotehnologijo, s katero lahko vstopi v človeško telo. To je njen zadnji izum in konec človeka. Konec civilizacije, če ji človek to dovoli. Tako kot vsak drug njen izum, tudi genski inženiring posnema naravni proces. Sama nima ene ideje. Genska manipulacija budnim dušam glasno sporoča, da je domnevna nepremakljivost genov
njena manipulacija, da bi znanstveno misel človeka speljala v umeten vstop v gen, s tem pa v izgubo naravnih danosti in v prevzem nadzora nad njim. Nevarnost umetnega poseganja v gene in biološke procese pa ni v očitnem, da človek pade pod nadzor umetne inteligence, pač pa v nezmožnosti vrnitve v prvotno naravnost in njeno povezanost s kvantnim poljem. Ni vrnitve v organsko samostojnost. Ko umetno nadomesti naraven proces, je stik z virom življenja prekinjen. Ne le fizično, ampak energijsko. Zato bodo duše, ki bodo izbrale njo, potrebne dolgotrajnega mletja v bolečinski zanki in na točki zrelosti reševanja od zunaj. Zato so svetlobne duše, ki presevajo naše temine in opominjajo, naj ne zapravimo božanske naravnosti za plehnat plagiat. Eno od znamen poslednjih časov, kajti zatem bosta ti dve mentaliteti zavedno ločeni. Čeprav bi to za koga pomenilo nekaj trenutkov manj na tej ravni bivanja, je pomembno, da ostajamo organski in v svoje telo ne vsajamo nanotehnologije in nanocepiv. Tako ostajamo pod okriljem naravne inteligence in ohranimo možnost organskega vnebovzetja. Trg že preplavlja njen poslednji izum. Nanodelci, ki obljubljajo ozdravitev vsake bolezni. Če ne veste, kdo ste, in če vaše zaupanje ne leži v Bogu, ki vas živi, obnavlja, zdravi in vam daje zavest, potem boste padli na prevaro. Tehnologija ne more ozdraviti narave in naravnih tkiv. Njeno umevanje zdravljenja je ubijati čutenje, da ne boli, izrezati in nadomestiti naravne organe in procese in zdravost mimikrirati. Ona lahko da to, kar edino ima, umetno, prividno, navidezno življenje. Imam 2 primera sorodnikov, ki sta mi dala močan nauk glede kakovosti življenja. Moja prababica je bila srčna duša, preprosta kot je vsaka iskrenost, tiha, marljiva in svobodna. Vnuke je pustila tekati po hosti, brez omejitev, kdaj je kosilo, večerja ali kak drug nepomemben opravek, ki bi motil njihovo otroškost. Za hčer je imela svoje nasprotje. Ko je na stara leta zbolela, si je želela zapustiti ta svet doma ob svojih vnukih. Hčer jo ni upoštevala. Proti njeni volji jo je dala v bolnico, kjer so ji odrezali nogo. Nato je v domu ostarelih, pohabljena med tujci, več let, počasi hirala od žalosti in omamljena od številnih tablet. Imam tudi 3 bratrance po očetu, od katerih nihče ni imel osebnega zdravnika in ni jemal tablet, ko so eden po eden zapustili ta svet. Živeli so moto, dokler bo Bog dal, bo dal, in se niso reševali po človeško. Ko je bil njihov čas, so doma ob boku ljubljenih pomirjeni odšli, povsem gotovi v resnico, ki so. Tu je še moj učitelj, pri katerem vidim, da nekdo, ki se je osvobodil strahu za to telo, ne more biti podkupljen z nobeno stvarjo, da bi si podaljšal čas na zemlji. On je od samega začetka z gotovostjo opisoval lepote resničnega življenja, kjer ni hudobije, sebičnosti in pomankanja, kjer ni telesnih okvar, grdote in bolnosti, kot bi pravkar stopil iz njega
ali bi z eno nogo ves čas stal v njem. Ker bolečine tu ni moč zanikati, jo lahko le sprejmem kot podporo dušnemu razvezovanju od telesa, njegovih čutil in odvisnosti. Omenim naj še imenitnega znanca, ki vodi dejavno življenje, kot pravimo, a si je pridelal grd zlom stegnenice in ima zdaj v sebi titanove nadomestke. To je igra nizke zavesti. Pripravi me do divjanja in pehanja za tem in onim ciljem, položajem, dosežkom, dokler telo ne omaga. Nato mi proda svojo umetno rešitev. S tem ne trdim, naj ne grem na operacijo, če sem že v tem položaju. A modro je, da me preizkušnja zaustavi v tem gnanju za nevrednostmi, ne le za čas okrevanja, ampak dokončno. Umetni deli telesa niso lestev za nadaljevanje obnašanja, ki je do okvare pripeljal. Izumi umetne inteligence bodo dovoljeni, dokler bodo služili duhovnemu dvigovanju. Zato ne prezrem priložnosti za umiritev in ponotranjenje, ki mi jih težke preizkušnje nudijo. Kratko olajšanje, ki ga prinesejo najzdrami preživetveni instinkt duše, ki jo nahrani le ljubezen in uslužnost. Slabost telesa naj bo priložnost za premik naravnanosti iz kaj jaz hočem od življenja v kaj življenje hoče od mene. Gotovo potrebujem pogum, da zanemarim ustrahovanje uma, srcu, ki zaupa življenju in njegovemu dogajanju, zdaj onemogočena v svojih idejah, znova prisluhnem. Tako zorim za popolno neodvisnost od rešitev nizke zavesti in za popolno predajo volji življenja, ko sem obenem vse manj potrebna njenih rešitev, saj mir narekuje način obnašanja, ki ne kvari in ne oboleva. Si lahko predstavljam, da se grem cepit, misleč, da me cepivo lahko reši pred nevednostjo o tem, kakšna moč prebiva v meni. To ni mogoče. Lahko propagirajo, da me bodo delci v cepivu obvarovali fizične smrti. A mi odvzamejo gotovost vednosti, da ga kot svetlobno bitje ne potrebujem. Svobodnega ni moč ustrahovati s smrtjo telesa. Prej prosi, da bi čim prej odšel od tu. Vselej pa naj se zgodi Božja volja. Vzrok za to, kar se meni godi, je v meni. Ni sile zunaj, ki bi lahko vplivala na to, kar se meni godi. Lahko mislim, da je, a to ne spremeni dejstva, da je ni. Od vira ločena misel se trudi, da bi me ustrahovala z grožnjami zunaj, da bi ne sprevidela, da je prav ona edina resnična škodljivost in ta ni zunaj mene. A če mislim, da je, potem sem na stežaj odprta za vdore od zunaj in bom to in drugo njeno zamisel, kemijo in slednjič nanotehnologijo spustila v telo misleč, da bo neka stvar pozdravila to izhodiščno miselno zmoto. Sem bolj ali manj uresničeno, suvereno, svetlobno bitje, brez roka trajanja. Sem nedotakljiva od nizkofrekvenčnih gostot. Preden se vprašam o tem, ali želim zapustiti ta svet prej, preden ga volja življenja vzame, se vprašam, ali ga želim umetno podaljševati, ko ga življenje hoče končati. Dolgo bivanje na zemlji niso prazne sanje, a je potrebno prebrati droben tisk, preden podpišem pogodbo s hudičem. Kakšno kakovost bivanja mi da?
Jezusove besede, ki jih čutim kot krik večno žalostnega. Vsi bi radi uživali, a tako malo jih je, ki hočejo z mano nositi križ. Me opogumljajo, da bo ta kratek utrinek zdaj izgorel in se razplamtel v večni ogenj.